Zdravo. Živjo. Živjo, so pa prišli pogledat, kako nastane križanka. O, super, na pravo mesto sta prišla. A bi probala najprej rešiti eno križanko? Popotnik z dvignjenim palcem. Kdo bi to bil? Avtoštopa. Ja, kaj tukaj piše? Rastlinska bodica. Trn. Leseno pihalo, 4 črke. Oba. Bravo. Zakaj pa so ti okvirčki drugačne barve? Drugačne barve, okvirčki so tam, kjer se skriva naše geslo, naša rešitev, tista nagrada na koncu križanke, ki jo mi iščemo. Kaj mislite, kaj je geslo naše križanke? Otroška oddaja na Radio Televizija Slovenija. Je pa to smo mi. Firpcologi, bravo. Evo, zdaj pa te pa prav svojo križanko, firpcologi. Tiste dve križanki z istim geslom, kaj pa je razlika? Naredila sem dve križanki, ki sta si v bistvu zelo podobni. Ena je dobra križanka, ki upošteva pravila, ena križanka pa ne upošteva pravil. Matija, Pika, a vidva vidita kakšno razliko med tema dvema križankama? Ja, to črno piko. Ja, bravo, ta res buta vana, ne? Vsa polja morajo imeti opis za neko geslo in v tem naprej potem rešujemo križanko. Tukaj pa imamo kar eno polje, ki je ostalo prazno. Tega v križanko ne smemo dati. Kaj so pa še druge napake? Recimo, tole je zelo grozna napaka. Vidite, tukaj je samo ena črka izolirana med dvemi polji z gesli. Tako izolirano črko tudi ne smemo dati v križanko. A to pomeni, da imamo prav posebna pravila, kako sestaviti križanko? Za križanke obstaja cela vrsta pravil. Obstajajo tudi priročniki pravil, kjer si jih lahko prebereš. Recimo, eno pravilo je, da vključujemo samo samostalnike v prvem sklonu ednine. Nobenih glagolov, nobenih prislovov, pridevnikov ne smemo dajati v križanko. Kakšne vrste križank poznamo? Verjetno je vajna prva asociacija, ko pomislite na križanko, skandinavska križanka, kjer so gesla takole v kvadratkih upisane, kot ste danes firpcologi križanko reševala. Tole recimo italijanska križanka dobita besedilo, kjer so uganke, katere besede morate uganiti, in število črnih polj, ki jo na določeno vrstico ali pa na določeno kolono morate upisati, tista črna polja, morate upisati sama. Le, jaz imam cel fascikl tukaj, kakšne križanke lahko delate. Te so recimo simetrične, takih lepih oblik so. Le, tako različnih oblik je. Katera bi bila najlažja za naj za začetek, da se preizkusijo v sestavljanju? Mogoče bi bil prvi korak in zanimivo za vaju, da naredite eno izpolnjevanko. Kaj to je izpolnjevanka? Mi rečemo temu drobna uganka, pri kateri nekaj izpolnjuješ. Imaš eno geslo, ki si ga zamisliš, neko rešitev, ki jo iščeš, in skozi to rešitev morajo se križati neka gesla, neke besede, ki jih more reševalec uganiti. Dajmo si zamisliti najprej eno geslo. Kje pa firbec? Firbec, super. Daj napiši firbec, kar tako navzdol. Eno črko pod drugo, kar na veliko. Za izpolnjevanko je dovolj vajna glava, ne rabite nobenega slovarja. Začnemo besedo na črko F. Figa. Figa, no odlično. Tukaj bi lahko napisali reševalcu v Gani, kaj je to mediteranski sadež, ki raste na drevesu, recimo figa. Kaj bi bila beseda na črko I? Igla. Igla, kaj bi dali za opis za iglo? Oster šivalski predmet. Odlično. Pa imamo pa že kar naslednjo črko. R. Rima. Rima. A vi poznate neskončno število besed ali si s čim pomagate? O, definitivno si moram pomagati. Ne poznam neskončnega števila besed. Pomagam si slovarji. Če iščem besedo, ki ima na četrtem mestu črko B, lahko z različnimi znaki to določim in mi računalnik poišče točne take besede. Enciklopedija. Enciklopedija je pa daljša beseda, a ne? Kaj pa C? Beseda. Cirilica. Cirilica, odlično. Evo najna prva križanka. Jaz mislim, da si lahko čestitata za tole izpolnjevanko. Bravo.